Sem gledal pa kar veliko avtomobilov vozi čez to cesto. Ja, res je, gre za zelo prometno cesto, zaradi tega smo na tej selitveni poti, ko jo imajo dvoživke, postavili te zaščitne ograde, ki dvoživke pred cesto ustavijo, prostovoljci jih na to poberemo in varno prenesemo čez cesto, pot pa nadaljujejo same. Zakaj pa tukaj tako velik dvoživk? Tukaj je v bistvu zaradi tega tako dvoživk, ker je v bližini tamle Mlaka, Hraški Bajer, in v bistvu te dvoživke prezimijo v gozdu, to je na oni strani ceste. Spomladi, ki se pa zbudijo iz zimskega spanca, pa prečkajo cesto proti Bajerju, kjer se razmnožujejo. Zakaj pa sploh žabe grejo čez cesto? Mi smo jim prometno cesto postavili na pot, ko jo one prečkajo takrat, ko grejo proti Mlaki in na hrbtih nosijo samce in so zaradi tega zelo počasne. Velikih pa zaradi tega avtomobili povozijo. Zakaj pa sploh nosijo samce? Ja, ko se dvoživke parijo, se pravi, ko se žabice ali pa krastače parijo, a ne, v vodi, je samček na samički in ko ona izloča jajčeca, jih samec vplodi. A ne, one se pa že prej srečajo na tej selitveni poti in samec si samico izbere in jo tako močno drži tlele čez pas in ona njega nese. Zaradi tega že prej si v bistvu punco zbere. Kolikrat v letu pa to počnete? To počnemo samo enkrat na leto in sicer takole v spomladanskem času, ko poteka ta spomladanska selitev dvoživk iz gozda proti Mlakam. Ama pa midva zavo pravilno opremo? Ja, vidva sta se zelo lepo opremila, zelo pohvalno. Se pravi, obvezen kos opreme je odsevni jopič, zato da nas drugi udeleženci v prometu opazijo. Lučka, se pravi, lahko taka le čelka ali taka le ročna lučka. In pa seveda vedro, v katerega damo dvoživke, da jih nesemo čez cesto. No, zdaj pa lepo počasi in previdno iščemo žabice. Svetimo z lučkami pred sabo, da kakšne tudi ne pohodimo. Vidi, padi, kao dojne. Ava tukaj ima parček krastač, si lahko pogledate, kako samica nosi na hrbtu samca, se lepo vidi. Mila, tukaj je samček od krastače. Jakob ima pa tudi dve krastači. A že veliko let nabirate žabe? Ja. Ker žabo pa imate to noter. Po moje starosnici ali pa se kulji. A to si našla, Milči, super, evo, celo vedro žabic in krastač, seveda. Dobro, tako nežno, lepo. No, tako. Super, evo. Ava, Ava, da hitro prineš lup, mi smo da gledamo žaba. Lejte, tukaj je še ena. Ha, super, še eno krastačo si našla. Delila vsako, co me... No, firpcologi, a smo pripravljeni, da žabice varno prenesemo čez cesto? Ja, sam, kako pa vemo, da ne bodo šle nazaj? Ne bojo šle nazaj, same bojo šle do Bajerja. Tako, pogledamo, če gre avto. Ne. Hitro šibamo čez. Tri majhne žabice, na kamu so sedile, lukami se basale in dobro se imile. No, zdaj smo na cilju, tukaj bomo žabice spustili, same bojo nadaljevale pot do Bajerja. Tako, primemo jih nežno in lepo spustimo na travo. Bravo, Ava, super. Zdaj pa še Jakob. Tako, nežno, lepo. Tukaj naprej imajo one samo še travnik, nobene ceste ni več in bojo lepo šle same naprej. No, zdaj pa samo še rečemo adijo žabicam. Adijo. Srečno pot, a ne? Srečno pot. Se vidimo naslednje leto.